to parapsihologija in kako lahko obogati tvoje življenje in tvojo prihodnost. Živjo, jaz sem Kristi in parapsihologija je v moje življenje prinesla res lepe stvari. Zato bi danes rada povedala nekaj o njej. Ko govorimo o parapsihologiji, govorimo o eni najbolj skrivnostnih, a hkrati najbolj pomembnih ved sodobnega časa. Zakaj? Ker se ukvarja s tistim, kar uradna znanost pogosto še ne zna razložiti, a to ne pomeni, da ne obstaja. Parapsihologija je v bistvu veda o pojavih, ki presegajo klasično razumevanje človeške psihe in sveta. Zajema raziskovanje telepatije, jasnovidnosti, vpliva zavesti na materijo, pojavov eteričnih bitij v fizičnih svetovih, zaznavanje energij prostorov in še veliko več. Gre torej nekako za most med znanostjo, duhovnostjo in človeško izkušnjo. In kdaj se je začela pravzaprav razvijati? Če pogledamo daleč nazaj, so jo v praksi uporabljali že starodavni svečeniki, šamani in modreci, ko so delali z vizijami, ogledali, zvoki in zaznavami. S tem so dobili številne uvide v prihodnost in bili pripravljeni prav na vse. Sčasoma so ljudje te darove malce pozabili. Kot veda pa je parapsihologija v 19. stoletju dobila svoje prve uradne raziskave. Takrat so znanstveniki in zdravniki začeli sistematično preučevati hipnozo, telepatijo in mediumske pojave. Ena prvih ustanov zato je bila Society for Physical Research, ustanovljena leta 1882 v Londonu, ki je želela s strokovnim pristopom razumeti, kaj se dogaja onkraj običajnih čutov. Ampak, zakaj pa je to pomembno zate in zakaj je to pomembno danes? Ker živimo v času, ko vse hitreje spoznavamo, da realnost ni samo materialna. In zato, ker je na voljo toliko informacij, ki zmedejo, res zmedejo. Poznati resnico je dobesedno ključno, da imaš manifestacijsko prednost in da si na pravi poti. Vsakdo je že od vas kdaj začutil nekaj, kar presega logiko. Mogoče si imela občutek, da bo nekdo poklical, pa je res. A pa si vstopila v prostor, pa so bile tam neke čudne energije, čeprav se ni nič vidnega zgodilo. Mogoče si imela kakšne sanje, ki so se kasneje uresničile in tako dalje. To vse so parapsihološki pojavi. Dobro jih je poznati, saj ti pokažejo, kaj je v tvoji bližini, zato da to lahko uporabiš za lastne namene. Če se ti dogajajo nenavadne stvari, a pa si želiš samo načrtno usmerjati mistične energije, da pazijo nate, potem imam nekaj zate, nekaj čist novega, duhovno, parapsihološko fakulteto, povsem nova šola pod mojim okriljem. Kako veš, da te mogoče taka šola kliče? Če imaš močne slutnje, občutke, ki se izkažejo za pravilne, če imaš občutek, da nekaj vidiš ali začutiš v ljudeh, še preden ti to povedo, če zaznaš prisotnost, zvoke, svetlobe, ki jih drugi ne opazijo, a pa če te zanima, kaj se skriva na drugi strani, za tančico običajnega sveta in kako lahko to pomaga tebi. To niso naključja, to so tvoji kanali zaznave, ki jih parapsihologija pomaga razviti, zaščititi in razumeti. In tukaj seveda pride moje povabilo. Če si želiš vedeti več, če želiš svojo občutljivost spremeniti v znanje in dar, potem te vabim na to mojo prelepo parapsihološko fakulteto. Res je taka posebna in izjemna. Na njej se bomo poglobili v recimo umetnost zrcal in kako so jih uporabljali starodavni čarodeji za zaščito, ampak pazi to, tudi za zdravilnost. Kakšne so zvočne pojavitve in kako lahko preko njih komuniciramo recimo z angeli in drugimi bitji za njihovo podporo? Kaj so to orakelske slike in nihala in kako jih lahko spremeniš v svoje osebno prerakovanje? Kakšne so skrivnosti časa in njihovih zanj? Kakšna magična bitja se nahajajo v prostoru in s katerimi ti lahko komuniciraš? Na koncu pa postaneš certificiran mojster parapsihologije. Tako da to ti bo zelo všeč. Torej, če čutiš, da svet ni omejen na tisto sam, kar vidijo oči, potem je definitivno ta fakulteta zate.
Jaz ti predlagam, da si naklikaš povezavo na potovanje duse.si in se mi definitivno pridružiš na tem mističnem popotovanju. Do takrat pa te lepo pozdravljam in lepo se imej.